Ja, poslanske klopi so iste, ne? Recimo sedim drugje, kot sem prej. Kaj je drugače? To bomo pa videli, kaj je drugače. Videli smo zdaj dve leti, kaj se je dogajalo drugače, nekaj takega, kar si v bistvu ne želim, da bi se ponovilo. Zdaj, od zadnjega, ne, v tistih časov se je politika precej spremenila. Zdaj ima pravzaprav tudi nivo razprav. Kaj pričakujete nekako? Tudi zaveze so v dialogu, bolj spoštljivemu dialogu. Ja, zavezali smo se temu in računam, da bomo to spoštovali. Številni izzivi vas čakajo, tudi poprava ukrepov, ki jih je sprejela vlada v tem dveletnem mandatu. Mislim, pravzaprav, verjetno to pomeni delovno poletje. Ja, to zagotovo pomeni delovno poletje, delovno jesen, delovno zimo in tako naprej. Ja, zagotovo bo verjetno tudi v tem ta mandat malce drugačen, kot so bili prejšnji. Tudi medije ste imeli, pa me zanima, kje bodo vaše prioritete? Nekako vemo, zakon o RTV, tudi zakon o medijih, pa me zanima, pravzaprav, kje vi vidite sebe kot poslanko, morda kje boste najbolj aktivni? Zagotovo, kot sem že večkrat tudi v svojem delovanju na različnih področjih pokazala, so to vprašanje človekovih pravic, zagotovo je to kultura, zagotovo je to medijska politika, tako da to so področja, kjer bom zelo intenzivno delala. Hvala. Še kaj? Odbori so zdaj tako ali tako začasni, seveda vsak od nas ima nekako, bom rekla, ene afinitete, v katerih odborih bi sodeloval in te svoje afinitete smo seveda v poslanski skupini že izrazili, tako da sodelovala bom v tistih odborih, v katerih sem pač prej rekla, da so področja, ki me zanimajo. Poleg tega morda še področje izobraževanja. Še enkrat nisem razumela. Prej, kako? Ja, seveda to ne bo moja odločitev, ampak to bo seveda skupna odločitev koalicijska, kako in kaj bomo to naslavljali in to bomo seveda tudi znotraj koalicije spoštovali.